Gledate oddajo Klepet ob kavi. Hvaležno pozdravljeni, dobrodošli. Na vašo željo sta danes z mano v studio znova Boris Vene in dr. Dejan Jarič, zdravnik in pa transpersonalni psihoterapeut. Lepo pozdravljena, dobrodošla znova nazaj. Pozdravljena. Danes bi začela pravzaprav ta naš klepet, ta naš pogovor pri sencah. Naše sence, tiste naše stiske, tisti trenutki, ko smo nizko, ko mogoče niti ne vidimo ven, ne vidimo, kje je tista luč na koncu tunela. Ko berem in preglejujem tvojo spletno stran, vašo spletno stran, ogromno ljudi govori o teh prebojih, govori o tem, kaj so doživljali prej, kako so dejansko šli skozi to. In danes bi resnično rada zvedela, doktor Jarič, pa kaj vi delate z ljudmi? Konkretno! Konkretno! Ja, najboljše bi bilo to doživeti. Ne? To v bistvu je doživetje, ker ljudje, recimo, ki pridejo na terapijo, ki pridejo na seminarje, ki so bili na online skupinski terapiji, se potem bomo tudi od ene moje udeleženke Anje videli video, no, to je pač treba doživeti. V bistvu ne delam tako kot klasični neki terapevti, no, ki samo podoživljajo to rano, pa grejo še globje, pa še globje v to rano. Ne. Mi potem, ja, seveda je treba ozavestiti zadevo, ki je problem, se z njo soočiti, poglobiti zavedanje, torej kaj imamo pravzares od te drame, ne, v katero smo se mentalno-čustveno zapletli, ampak potem pa mi dvignemo vibracijo, gremo v radost, igrivost. Torej, kako smo se počutili, ko smo bili res srečni, ko smo bili recimo otrok, 4, 5, 6 let stari. A ne? Spomnimo se tistih trenutkov, a ne? In podoživljamo ta trenutek radosti, ko smo se veselili življenja. A ne? Ko nismo bili še mogoče toliko sprogramirani s temi vplivi, ker vemo, otrok tam do 7. leta dejansko vse informacije pobira iz okolja in kot spužva v bistvu to prevzame nase. In dejansko epigenetika, kognitivna nevroznanost nam seveda vsak dan bolj o tem govorijo. Tako da mi v bistvu tudi na seminarjih gremo potem, mi plešemo, v bistvu res aktiviramo ta polni potencial, muziko na glas in to se dogaja. Ljudje so navdušeni, srečni, radostni in na koncu res dvignejo vibracijo. In seveda potem je potrebno nekaj dela tudi individualno oziroma pač preko skupinskih terapij, da potem ohranjamo to vibracijo. Ne? Ja. Seveda, nekaj je doseč stanje zavesti. Ne? Eden izmed mojih mentorov, dr. Rovan, je rekel, ne, states are free, stages you have to buy. Torej, stanja, izkušnje, ne? Transpersonalne duhovne izkušnje so free. To jih vsak, ki se vsaj malo ukvarja s seboj, lahko doživi, doseže, ne? A ne? Ki je vsaj malo autentičen, bi rekel. Ne? Ampak stopnjo zavedanja pa rabiš pridobiti z iskrenim poglobljenim delom na sebi. In je proces, seveda je proces, ampak je še vedno stvar izbire. Torej, vsak sam se odloči za to, torej je srčna izbira in potem akcija, delovanje, dajmo nekaj narediti v tej smeri. A ne? Tako. Doktor Jarič, glede na to, da imate znanja iz vsega sveta, iz toliko različnih področij, pri svojem delu, individualnem in seveda zdaj preko spleta, pa membership, celo letne naročnine bo moč dobiti, katero znanje vse je tukaj noter ukomponirano? Seveda tudi lastne izkušnje, ampak iz česa je to vse sestavljeno? Ker to je nekaj zelo individualnega, zelo v skladu ravno z vašim poslanstvom, ravno z vašo poklicanostjo. Ampak iz česa je vse to sestavljeno? Ja, v bistvu sama metodologija, no, te moje terapije je res integracija najmodernejših znanj. Torej, celostne holistične medicine, epigenetike, kognitivne nevroznanosti, humanistične, kognitivne transpersonalne psihoterapije. Zdaj tudi pač delam ta doktorat holistične medicine na Quantum University, kjer pridobivam vedno nova znanja, vedno nove, v bistvu nova spoznanja, ker se zavedam, da v bistvu vedno vsak dan greš lahko na nov nivo zavedanja. Torej vsak dan v bistvu si nova verzija sebe in potem ta novi, ne, oziroma resnični jaz, vedno bolj izražaš navzven in potem to ljudje čutijo. Ne, čutijo tvojo vibracijo, čutijo tvojo energijo. Prva stvar je pa seveda, da imaš srčno poslanstvo, da si res srcem tukaj in pač to je moje poslanstvo, da dvigam zavest, vibracijo kolektivno. No. Seveda sem šel sam preko težkih preizkušenj, to sem že večkrat omenil, hude depresije in tako naprej. In zato zdaj v bistvu te depresije dejansko zelo hitro rešujem. Pač ena od mojih priljubljenih zadev je tudi študij pač psihologije, psihoterapije, psihiatrije. Pač ljubiteljsko rečem temu, nisem zdravnik, nisem psihoterapeut, ampak sem pa to preučil vse skozi starodavna znanja. In recimo, malo ljudi ve, da je Pitagora
oče matematike imel svojo skrivno šolo Misterijo. In da njegovih znanj praktično, s vaznikem sva po celem svetu v zadnjih 30 let iskala njegova znanja. In on je imel eno, dva, je bil tako imenovan vroči stol. In na tem vročem stolu si ti lahko samo rekel ja ali pa povej mi več. Ampak bistvo vsega tega, ne neč, če ti nekdo rekel tvojih, recimo to tudi v podjetjih delamo, ko ti nekdo se skrega med sabo, recimo reševali smo pač eno od stvari, ki jih tudi delam, krizni management. In v podjetjih potem se skregajo na smrt, ne, in potem pride do situacije in moja naloga je, ko ljudi postavimo na vroči stol, prvo pravilo, visoka vibracija. Ne, ker imamo nizko visoke, nizki jezel, ljubosumljenje, ušljivo strah, visoki radost, igrivo sočutje, hvaležnost in tako naprej. In to je prvo pravilo. In ta človek, ko mu sodelavc recimo reče, lej, takrat si mi pa to naredil, to pa to, v tem primeru lahko ta človek reče, hvala, povej več. Ne, čak, da je, takrat je bilo pa to, a veš, ti si pa da... mehanizmo, ne? Tako. No, in če grem zdaj naprej. In prva stvar pri ljudeh, ki so v, rečemo, depresijih, težkih stanjih je, kakšna njihova govorica teles. Taka, ne? Se pravi, prva stvar, da se zravnaš. Druga, to je tista instant metoda. To sem imel primeril pol minute iz najbolj nesrečenega človeka in v 30 sekundah je bil srečen. In je to trajalo nekaj dni, mesec v življenje. V glavnem, to je prva stvar. Druga stvar, se pravi, ko se zravnaš, imaš 30% več kisika. Čist. To kot zdravnik bi lahko povedal, tako, čist. Se ne bo oksigenacija, tkiv boljša. Tako je. Druga stvar, kakšen je glas take osebe? Ja, veš, ne vem, kaj je to. In ko se zravnaš, človek spremeni glas. Je odločen. In tretja stvar, ja, gibanje za božjo voljo. Dom se nihče več ne giblje. Dobro, se Slovenija smo še vedno dosti dobri. Bo, če gledam, ne vem, Ameriko. Tam se nihče več... Sam Couch TV pa... Se spomnim, enkrat je še Robin se rekel, nobody moves anymore. Noben se ne giblje več. Vse je vibracija. Ja. Prisluhnimo, kaj nam je zaupala tudi udeleženka Anja. Tudi zanimivo zgodbo je zaupala. Z veseljem delim mojo izkušnjo za 28-dnevno online skupinsko terapijo z Dejanom. Občutek sem imela, kot da sem na nekem popotovanju, ki ima za vsakim ovinkom nekaj pripravljeno zame. Ni bilo vedno enostavno, ker so se dogajale nore transformacije skozi jog, žalost, bolečino, upor, dramo v glavi, ampak na koncu je vredno vsakega koraka. Danes sem hvaležna za vse te izkušnje, za ekipo, ki je kreirala 28-dnevno online skupinsko terapijo in za skupino, ki je bila iz terapijo v terapijo bolj podporna za rast, razvoj, napredek. Še danes se učim zaupati, sprejemati vse, kar se je zgodilo v mojem življenju in ugotavljam, kakšen blagoslov so bili vsi ljudje, odnosi, službe, dogodki. Na to me upominja moja mala punčka Anja z iskricami v očeh, ki se veseli tega lepega življenja, ki je lahko polno radosti, igrivosti, veselja, lahkotnosti. In končno v sebi odkrivam tudi žensko, ki morda v prejšnjih generacijah moja družina niti ni bila prisotna. Vse so bile ženske močne, uporniške, vse so zmogle same. Danes se sprejemam in se imam rada točno takšno, kot sem. Ne potrebujem več nobenega dokazovanja. Dovolim si biti ranljiva, ženstvena, nežna, sočutna, samozavestna. Joj, kako radi slišimo takšne zgodbe, kako zelo močno je to in kako tudi nam vsem pomaga torej dvigovati vibracijo. In mesec april je poln priložnosti za dvig vibracij s tabo, a ne? Absolutno. Zdaj imamo 10.11. imamo osnovni tetamed seminar, ki je v bistvu moj najbolj priljubljen seminar. To je v bistvu ena osnova. No? Tukaj me ljudje spoznajo moj način dela, kako delam tudi v individualnih terapijah. Kako delam v bistvu tudi skupinsko, ne? Torej ljudje se naučijo teh osnovnih tehnik pristopov, torej, povezavo. Torej tetamed. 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 Ja, v redu. Ja, se pravi teta v kot smislu teta stanja. 4 do 6 hercov, ja. Aha, v bistvu, med v smislu medicine. Ja, v bistvu odlično. To je bil že naslov, ko sem ga izbral že kar nekaj let nazaj. To je bil takrat en začetek moj, no, in te seminarje se spomnim, kako sem to začenil, ne, začetku tako
ne vem, trije, štirje so prišli, ne, in potem je postopno začelo rasti in se kolektivno se je tudi vibracija v Sloveniji dvigala, ne, ljudje so se začeli več ukvarjati sabo, ne. Takrat je bilo težko, ne, če se spomnim še toliko let nazaj, ne, to je bilo 2010, sem začel seminari 2008 s terapijami, takrat je bilo še zelo gosto, ne, zelo težka energija tle, ne. In... Pa tudi takrat nihče ni vedel, da obstaja dr. Lipton. Tako, dr. Lipton, ja, sej tukaj v bistvu z Borisom sva bila skupaj, ne, na skupnem kosilu, v bistvu v Zagrebu leta 2019 in takrat sem ga jaz vprašal na zanimivo vprašanje, ne, kaj bi se to o meni, ne, ker sem vedno doživljal neka potikanja pa te mobinge, ne, in mogoče boš ti povedal, kaj mi je v bistvu dr. Lipton odgovoril takrat. Ja, mogoče še na istočnice nazaj, ja. Ko si rekel vse, katere znanje uporabljaš, tukaj mora obvezno dodati še starodavna znanja, povezana je starodavnimi mišljenimi znanstvenimi odkriti. Tukaj mi pa Boris kot coach pomaga tudi. Ne, v bistvu to je meni rešil življenje, ne, ja. Saj v toj knjigi Zdravje nas napisan. Dejansko je postavil mi idejno vprašanje, je rekel, lej, skozi vse te situacije, kaj v bistvu, kaj ne naredim. Pa sem rekel, a veš kaj, to vprašanje bi bilo bolj primerno za dr. Liptona. In ko je vprašal, je dejansko se samo nasmehnil, čist tak nežen je rato Lipton, ne. In rekel, joj, to sem jaz doživljal celo svojo kariero, ker on je že na Stanfordske medicinske univerze že 67 leta je kloniral celico, se pravi, ko še nihče ni vedel, kaj to pomeni, on to že počel, ne. Kaj je epigenetika, ne. Tako je. No, in dejansko rekel, lej, samo ostani na svoje poti, ostani zve samemu sebi. In dejansko tako je. In tudi danes, recimo, če gledam, recimo, da je eno res fantastično delo, on ima tako neverjetno karizmo. Ne samo, jaz sem en najbolj pogostih stavkov, ki sem mu rekel, ne kot zdravniku, ne kot psihoterapevtu, ampak da jaz lahko toliko dobro s tabo delam, ker jaz v bistvu kot life coach pač izberem, s komu jaz delal. In izberem res nekoga, ki ima vrhunske potencijale, da jih pomagamo razviče bolj. In on jih ima, ampak ta stavek sem mu ga zmer rekel, na prva stvar, ki me fascinira pri tebi, da si dober človek. In to je tisti temelj. In recimo tudi Sajbava, ko govori o psihoterapiji, se je to Doliva še celo knjigo napisal, pravi prva stvar, psihoterapevti, psihologi, psihiatri bi mogli biti razsvetljeni ljudje. Tako. Ja, pri dr. Jariču je dejansko to, on ima poklic in še dodatno poklicanost. Tako je. In to je tista win-win situacija, ne? Ne, pa veliko srce ima, ker recimo ena stvar, ki me tudi fascinira pri njemu, kupuje tudi veliko količino knjig v okviru aktivnega srca na kvadrat Zdravje v nas. Ker tam je pač starodavno znanje povezan z najsodobnejše znanje se odkriti. In kar je poanta, on v bistvu svojemu pacijentu podari to knjigo, podarijo. Knjiga je 29,70 €, če v ceni govorijo. On jo podari, ampak namera, izbira smo prejšnje daje govorili, odločitev, ne, je pa to, reče, lejte, tle je knjiga, preberte si, vsi temelji so že noter napisan, Borisova izkušnja kot mojega mentorja zapisanega in tlele vam bom ne par terapij, denar vam bom jaz privrčeval, da boste dejansko, ne boste rabili terapije plačevati, da boste že doma lahko delali te vaje, da boste lahko napredovali in potem, ko boste prišli k meni, ima vam idva že temelje fajn postavljena in greva lahko en velik korak naprej, ker glede na to, da se ogromno ljudi se obrača na njega, jaz ne vem, kako on to zmore. Tok terapij, ki jih on dnevno naredi, jaz ne vem, kako to zmore. To je fenomen, to je čudež. Vse te spletne vsebine vam zagotovo pomagajo, da ne potrebujete toliko kilometrov narediti, pa tudi, da se izognete razprodano, a ne? Ja, da lahko dejansko sprejmete neomejeno ljudi. Ja, zdaj online delo, ne, pač ta korona kriza je tudi darilo, ne, je priložnost za vse nas, ne, kar je za gosenico smrt, ne, je za metulja življenje, pravi starodavna modrost, ne, tako da res v bistvu nekateri, ja, bodo odšli, mnogo ljudi je zdaj odšlo, ker niso zdržali, ker pač niso naredili tega dela na sebi, kar je pač nujno potrebno. In zdaj je v bistvu priložnost, no, da se kolektivno zavest človeštva dvigne na najvišjo možno raven, to profesionalna astrologija danes govori, kar smo že tudi omenjala, ne. Tako da zdaj obrat vase, iti v ta globi pristni stik s sabo, torej odvreč vse tisto, kar nam več ne služi in za kar smo se odločili. Ne? A lahko na ta način torej zatremo vse bolezni v kali? V resnici verjamem, da ja. Ker če na pravi način, seveda v pravem času, a ne, naredimo spremembo, potem vemo, da je vse mogoče. Ne? Tako kot je Boris, ne, v zadnji fazi v bistvu si rakal zdravo, tako da ja, se je odločil.
In to je tista odločitev, torej ločiti se od starega načina razmišljanja, delovanja, torej misli, besed in dejanj. Že Buda je rekel, kar smo danes, je rezultat naših misli, besed in dejanj v preteklosti. Torej, kar smo v preteklosti delali, mislili in govorili, to se danes odraža v našem življenju. Ampak v tej naši terapiji mi gremo tudi v karmo. Ne? Mi gremo preko kvantnega polja, imamo dostop do vseh informacij. Torej, jaz pač imam dost intuicijo razvito, no, tako da pač seveda uporabljam tudi to. A ne? Seveda, ne da bom zdaj človeku skanaliziral pa povedal točen, kje ima težavo, ampak jaz ga postopno, seveda subtilno, ne, tenkočutno vodam z vprašanji, da on sam pošteka, ne? Da on sam dojame, kje je njegov problem, ker če ne bo samo zavestu se soočil s tem poglobi zavedanje, ne bo napredka. Ne? In ravno zaradi tega, ker na ta način delam, imam potem lahko dobre rezultate, ne? In so ljudje res navdušeni. Doktor Jarič, nekaj let nazaj sem vam zastavila to vprašanje, pa vam bom zdaj spet. Kako na vas gledajo drugi zdravniki? Bom rekel, da vedno bolj v bistvu se odpirajo. No. Jaz sem tudi imel kar nekaj, zdaj preko Prebujeno srce Slovenije, recimo tudi je bila recimo gostja dr. Metka Ravnik, ki predava v bistvu študentom medicine, a ne, ta moderna znanja povezava um, zavest, telo, a ne, kako meditacija vpliva na izražanje genov in to je bilo top. Ne. Nora vdaja je bila in res, jaz sem navdušen, ljudje se odpirajo, zdravniki, znanstveniki se odpirajo, se prebuja zavest in vibracija se dviga. No. Tako da, vprašanje časa je, kdaj bo uradna medicina stopila v stik z alternativno oziroma holistična medicina je prihodnost. No. To je to. Mogoče pa mi da še postavljeno vprašanje, Jasmini. No. Jasmina pač gostila ste ogromno gostov, ki so govorili na temo karma, ker smo danes to omenili. Yeah. Kaj je bila tista najglobja definicija o karmi, ki jo je kakšen od vaših gostov povedal? Kaj karma je? Kar nekaj je bilo tega, predvsem pa zelo rada gledam tudi tvojo oddajo, Dejan, Prebujeno srce Slovenije. Poglejte si jo tudi sami na Ljubljana TV, sicer prav dr. Jarič ima to oddajo. Mi bomo tale klepet nadaljevali tukaj, vi pa si poglejte še kaj zanimivega, kaj koristnega. Tudi na Dejanovi spletni strani preverite vse datume in vse smo slišali. Odločitev je tista ta prva.